osnovi gre za nove tipe struktur, ki v naravi ne obstajajo in nas zdaj zanima, kako daleč lahko pridemo. Pokazali smo že nedavno, da te taki proteini se lahko tudi v sesavskih celicah izražajo. Zadeve, na katerih trenutno delamo, je uporaba takih struktur za cepiva, torej da bomo prezentirali antigene proti, recimo, značilne za določene viruse na površini teh delcev in upamo dobili močnejši odziv. Druga takšna uporaba je recimo kot uporaba kletk, v katere lahko nekaj zapakiramo. Prav, če imamo to neko tako kletko, v katero lahko spravimo nek tovor in potem to kletko s tovorom lahko pride do končnega cilja, lahko je noter neka toksična molekula, recimo, da so to cilj rakaste celice, računamo, da bo ta paket prišel do rakaste celice, tam bo prepoznal, da se veže na to celico, se odpre in se recimo taka... A to mislite, taka, zdravilo lahko? Zdravilo, ne? Recimo, da se taka spojina potem sprosti. Lahko bi bil tudi encim, recimo, ki opravlja neko katalizo, recimo razgrajuje neke RNA ali pa fosfolipide, ki so sicer toksični, če pa je za rešetkami v tej kletki, je pa zaščitena celica in to lahko opravlja svojo funkcijo. Torej, recimo, potem so možnosti za različne senzorje, ravno kar smo spet v povezavi s tem z neko belgijsko skupino, ravno preiskujemo potencial teh kletk za izboljšanje senzorjev, za detekcijo katerihkoli skoraj učinkovin ali pa spojen. Tako da jaz mislim, da potencijali so zelo veliki, seveda ni nujno, da bo vse delovalo, ampak ravno to je čar tega projekta, da lahko raziščemo različne smeri. To, kar sem prej začel govoriti, je prednost teh projektov je, da če najdemo nekaj, nismo tako zelo fiksno vezani na točno. Zdaj bomo pa ta mesec naredili to in to. Kar je seveda danes v znanosti nemogoče. Za 5 let naprej jaz ne vem točno, kaj bomo delali, ker je odvisno od razvoja v svetu, od tega, kaj bomo mi odkrili in tak projekt nam da to svobodo, da dejansko začrtamo smer, v katero gremo, če se pokaže nekaj boljšega, seveda v to smer je naprej lahko raziskujemo.